Ja, v bistvu moram povedati, da so gosti pokazali neko zelo dobro igro. Mi pa smo v bistvu v zadnjih izdihljajih tekme zadeli, tako da veliko zadovoljstvo, da tri pika ostane doma. Se Plese strelja gol! Nejc Plesec v 93. minuti. So domači prišli do vseh treh točk. Si ajan zadetek z prostega strela Nejca Plesca, ki je še enkrat več dokazal. Vidim, je močna, kompaktna ekipa, ampak mi mislim, da smo doma zelo močna ekipa, tako da pričakujemo neko težko tekmo, pa tudi mogoče tri pike. Klarič je prišel do žoge, žogo spustil do Plesca, Plesec strelja mimo gola, nevarna situacija oziroma lepa priložnost za domače. Mislim, da smo pokazali, da smo kakovostna ekipa in da bomo v naslednjem delu mogoče dodali še kaj več. Klarič preko gola. Ja, res je, sigurno zadnje čase nam ne gre glih po planih, tako si želimo, ampak danes borba je bila. Trudili smo se, vsi smo dali vse od sebe, ampak nesrečen gol, no. To je pač dokazale zadnje tekme, pač zadnjih tednov, da se vidi, da smo že malo prekurjeni, malo že nasičenosti in to je to, no. Prosko strelja, sijajno z golove črte, Lasnik, žoga izen igrišča na koncu. Sigurno smo se, pač poskusili bomo z čim več okrepitvami, tudi delo bomo poboljšali in to je to v bistvu, no, pozitivno gledamo naprej.